Lepo pozdravljeni. Čas je za pravljico Olivijo. Napisal jo je Jan Falconer. To je Olivija. Marsikaj ji gre izvrstno od rok. Svoje bližnje zna izvrstno utruditi. Včasih utrudi celo samo sebe. Olivija ima tudi bratca Jana, ki jo vedno posnema. Včasih ji noče in noče dati miru, zato mora biti Olivija stroga. Olivija živi z mamo, očetom, bratcem, s psom Petrom in mačkom Edvinom. Ko zjutraj vstane in prestavi mačka, si umije zobe, počeše ušesa in prestavi mačka. Se Olivija obleče, nase navleče vse, kar najde v omari, ob lepem vremenu gre Olivija rada na plažo. Nič je ne more presenetiti. Lani poleti, ko je bila Olivija še majhna, jo je mama učila zidati peščene gradove. Zdaj gre že izvrstno od rok. Včasih se tudi Olivija rada praži na soncu. Ko mama opazi, da je Olivija čisto rožnata, odpelje otroka domov. Olivijo vsak dan po kosilju čaka počitek. Čas je za saj veš kaj, jo opozori mama. Seveda pa Olivija sploh ni zaspana. Kadar dežuje, gre Olivija rada v galerijo in potem naravno za svoje najljubše slike. Olivija jo dolgo opazuje. Le kaj se ji mota po glavi. Ampak ene slike Olivija sploh ne razume. Tole lahko sama napackam v 5 minutah, reče mami. Ko pride domov, se takoj loti dela. Konec zabave. Po prijetni kopeli in slastni večerji je čas za spanje. Seveda pa Olivija sploh ni zaspana. Samo 5 knjig, mamica pravi. Ne, Olivija, samo eno. Bi lahko vsaj 4? 2, 3. Ojej, no prav, 3. In niti strani več. Ko prebereta še zadnjo knjigo, da mamica Oliviji poljubček nalička in se nasmehne. Ti me pa res znaš utruditi, ampak te imam vseeno rada. Olivija jo cmokne nazaj in zadovoljno odgovori. Tudi jaz te imam vseeno rada. Hvala za pozornost in pozdravljeni do prihodnjič.